Pozdravljeni, tokrat vam bom pokazala še nekaj dodatnih funkcij v naši novi pošti. Če že imate obstoječ Gmail, tako kot ga imam jaz, potem lahko tukaj, ko kliknete na svoje ime, dodate še en račun. Kliknete Dodaj račun, vpišete se z našim novim mailom in vpišete geslo. Se prijavite. Upam, da mi bo uspelo. Tako. Torej, nikar naj si ne zapomni tega gesla, rečete ne hvala, tudi sinhronizacija ni potrebna. In ste vpisani v tem z novim mailom. Imate torej star račun in imate nov račun. Tukajle, ko kliknete na to ime, lahko vidite, da lahko preklapljate med enim in drugim. Če se odjavite, pa če zapustite Gmail. Lahko pa dodate še kakšen račun, seveda samo iz Gmaila. No, pa si poglejmo, kako zdaj naložimo nek dokument na Drive. Tukajle imate napisano Drive, ne? Kliknete gor. In se vam pojavi tale nova shema. Tole lahko zapremo, pač nekaj navodil, da lahko spoznate naš. Najprej bi naložila en dokument, kjer sem vam napisala člane skupin, ki so. Torej, vnesla bom datoteko. Poiščemo v mojih dokumentih, pač tam, kjer imamo dokumente željene, poiščemo, kje to je. Kje že imam to? Tatjana, aha. In kliknemo na Google Apps, takole. In tukajle noter imam skupine člani. Odprem in že se nalaga, tukajle vidimo, koliko časa se bo nalagalo in ko je naložen, lahko vidite, da je tukajle. Zdaj, ena možnost je, da takoj, ko naložite dokument, ga date v skupno rabo. Torej, tukajle vidite, dodaj v skupno rabo. Odpre se nam eno polje, tako kot ga že poznate, ko smo ga že videli. No, način nalaganja je lahko še drugačen. Torej, vnesete osebe, morate vnesti poštne naslove, lahko urejajo, lahko dodajo komentarje, lahko si samo ogledajo. No, jaz vam bom dala, da si ta dokument lahko samo ogledate, zato da mi ne bo kdo skupin pokvaril. No, in uporabljala bom naslove, ki so v tem dokumentu. Torej, imamo skupino predmetna. Stopnja, takole se vam že kar črno napiše in mislim, da, no, zakaj pa ne. Predmetna. Pa seveda šola, črtica, preska, .si. Potem bomo dali razredna. To je tudi ena skupina. Šola, črtica, preska, .si. Potem imamo tudi skupino poš. Ja, v poš Sora in v poš Topol so vsi učitelji tudi v predmetni in razredni skupini. Torej, skupine so narejene tako, da je razredna stopnja, ne glede na to, na kateri šoli poučuješ, in predmetna, ne glede na to, na kateri šoli poučuješ, si nota. Potem imamo pa še tehnično, šola, črtica, preska, .si, in pa svetovanje. Noter v tej skupini so vsi tisti, ki se ukvarjajo z učenci,
Ne pri pouku, torej psihologinja, pedagoginja, DSP, spremljevalci, tudi Maja, recimo, je v svetovanju, da si lahko dopisujejo kakorkoli že. In še vodstvo. V vodstvu sta seveda Jože in Primož, ki sta seveda tudi v predmetni in v razredni stopnji, ampak vendarle to je skupina, ki jo lahko damo noter. Pika si. Tako. Dodamo v skupno rabo in ob tem, ko ste vsi tile v teh skupinah, ste vsi dobili tudi mail z obvestilom, da lahko urejate to pošto. Lahko tukaj le odpremo in si ta dokument ogledamo. Zdaj seveda jaz, ker je to moja last, ta dokument moj, torej vidite predmetna in lahko vidite vsi, kdo so v predmetni, kdo so v razredni, kdo je v svetovanju, kdo je v tehnično. Potem imate pa še skupino Topol in skupino Sora, kjer so vsi tisti, ki so sicer tudi že kje drugje. Zato sem lahko dodala samo to. No, zdaj pa, če se jaz v tale dokument prijavim še z enega drugega računalnika, mi bo uspelo mogoče to hitro narediti. Takole. No, ko se jaz prijavim še z nekim drugim, z nekega drugega računalnika in odprem ta isti dokument v Driveu, takole, spletna mesta Drive, ja, ko jaz ta dokument še na drugem računalniku odprem, se nam bo tukaj v temle delu pojavilo še eno ime, boste vedeli. Traja nekaj časa, da se to odpre. No, in vidite, takrat, ko je tukajle dokument odprt, ker ga vidimo, da ga gleda še nekdo, torej jaz na drugem računalniku, lahko tukajle vidimo tudi, kdo je to in se vidi zeleno. Zdaj, vi tega dokumenta ne boste mogli odpirati in popravljati, ker sem ga dala samo na ogled. Jaz pa lahko z drugega računalnika lahko napišem tudi na ta računalnik, recimo, pozdrav. In takoj, ko jaz vnesem besedilo, se tukajle, no, že zraven, ne, lahko napiše. Zdaj, torej, ta komentar lahko to ni komentar, ampak to je tako imenovan chat, klepet ob dokumentu. Torej, ko vi v dokument pišete, se tukaj le lahko pozna. Če jaz recimo tukaj le grem na predrazredno stopnjo v tem drugem računalniku, pa napišem nekaj stvari. Recimo, tukajle boste zdaj videli, ne, da sem jaz no, kje pa sem zdaj? Malo se hecam. Ne gre. Skratka, ne morem zdaj to pokazati, pa ne vem zakaj. Morala pa bi lahko, skoraj pa bi morala to teči tako.
Tam tudi jaz ne morem več urejati tega dokumenta, torej bomo odprli še enega na drugega. In seveda, takoj ko jaz nekaj tukaj spremenim, se seveda ta dokument shrani. To se mogoče boš tukaj le videl. Naravoslovni dnevi po razredih smo eno dokument odprli, ki je deljen z vsemi. In recimo, jaz odprem še na drugem računalniku te naravoslovne dneve, pa bomo tukaj mogoče pokazali, vidite, spet se bo pojavil tukaj le. Znak, da je nekdo drug tudi tam, ja, tako, recimo tukaj imamo tudi pozdrav. In če jaz tukaj zdaj napišem, vidite, v 8. razred oziroma v 9. razred, mi bomo imeli zdaj le naravoslovni dan v 9. razredu. Vidite, vi zdaj vidite, kaj jaz počnem na drugem računalniku. Zeleno je tudi tukaj zeleno, a ne? In lahko gor pogledate in napiše se, da ste urejam jaz. Jaz ne pišem na tisti računalnik, ampak na enega drugega, pa bom napisala segrevanje. Energija, delo. In takoj se to tudi tamle vidi, ko je napisano, ne? Tako da vi hkrati lahko urejate na dveh računalnikih oziroma nekdo drug namesto vas, ne? In tale čet ne pozabite. Ta je zelo koristen. Takoj vidite, ko je bil dokument nazadnje spremenjen, in se samodejno shrani v Drive. Torej, nobene shranjevanja ni potrebnega, vse je takoj shranjeno. Tako da vas lahko prosim, da vpišete vse, kar se po razredih dogaja. To so prosile kolegice, če vpišete vse, kar so se vsi dogodki, ki so se letos zgodili, kaj je kakšen razred videl, kam je kakšen razred šel, to so me kolegice prosile. Če pa vi pa lahko odprete še kakšen nov dokument, torej ustvarite novega, ali Wordov dokument, ali takole preglednico, ali kaj drugega, kot kar želite. Tako, to bi bilo za danes vse.